Medtem ko se Primož potepa po Ameriki in raziskuje same velike marcine, je Manford poslal na test tega le malčka. Novi K plus in v teh parih dneh spoznavanja mi je prav prirastel k srcu. Gre za vstopen model pri Fordu in s tem se v bistvu vse skupaj šele začne, ker tale malček v sebi skriva veliko več prostora, kot zgleda na prvi pogled. Sprednjo masko lepo nakazuje, v katero družino spada, ampak še vsem se pa dovolj razlikuje od Fieste. Je že res, da imamo vsi rajši malo večje pa močnejše avtomobile, ampak tele malčki pridejo do izraza pri tistih majhnih opravkih pri skakanju od parkirnega do parkirnega mesta, tam se pa res izkažejo. In kot sem že na začetku omenil, tale avto vse skriva precej več prostora, kot bi mu ga na začetku dodelil. In če začnemo čist zadaj, prtljažnik se lahko odpira samo prek tega ključa z dvojnim pritiskom. In tale prtljažnik dejansko ne razočara. Noter bi komod spravil en srednje velik kovček, pa še kakšno manjšo torbo. Pa Ford Slovenija, še ena plus točka za vas tele hej tabelce, so res zakon. V notranjosti se seveda opaz, da gre za vstopen model pri Fordu, ampak kaj več od tazga malčka tudi ne moremo pričakovati. Ma pa en kup takih lušnih dodatkov, ki naredijo avto še bolj uporaben. Avtomatska klima, tempomat, omejevalnik hitrosti, SYNC generacije 1 z možnostjo povezave telefona, predvajanje glasbe prek AUX-a, USB-a. Taki dodatki res pripomorejo k boljši izkušnji in uporabnosti samega avtomobila. Je pa res, da so vsi ti elementi že poznani iz drugih modelov, predvsem iz Fieste, tale volan pa sredinska konzola. Edin tele merilniki tukaj pa niso lih moja najljubša točka tega avta. Največje presenečenje pri tem novem kaju pa je zame sigurno to, koliko prostora je na zadnji klopi za potnike. Tale sedež je trenutno naštiman na mojo višino, pa imam tukaj še zmer sigurno 5 do 10 cm prostora, pa tudi z glavo se še ne dotikam stropa. Upal bi si tudi trditi, da bi se tukaj zadi brez problema pelali tudi trije odrasli, kar pa vemo, da je pri avtomobilih celo večjega razreda že včasih kar problem. Pa še ena zanimivost, a ste že videli kdaj avto, da ima tukaj spodi kar 4 cup holderje. Ker gre za vstopni model, pri Fordu s paketi ne komplicirajo. Na voljo je z opremo Trend in k temu lahko dodate še par malenkosti, kot so na primer 15 palčna lita platišča, avtomatska klima, SYNC in pa ja, barvo lahko zbirate. Pa da se vam ne bi bilo treba preveč odločati, tudi motorna paleta ni prav razgibana. Oziroma sploh ni. Na voljo imate en 1,2 bencinski motor s 85 konji in to je to. Kar pa sploh ni slabo. Ok, ne rečem, da ne pogrešam ena nič EcoBoosta, ampak za ta majhen avtek je tudi tale motor čist dovolj. Poraba tam nekje okrog 6 litrov, kar za tazga malčka sploh ni veliko. Je pa res, da je bolj narejen za vožno po mestu. Na avtocesti se ta poraba hitro dvigne, pa tudi hrup je nekoliko višji, ker ima samo 5 prestav. Kar se pa tiče voznih lastnosti in udobja, ja, še zmer je Ford, še zmer se super pele. V bistvu se pele dosti podobno kot Fiesta. Je pa res, da je nekoliko mehkejši in se zato v ovinkih bolj nagiba, ampak zaradi tega je pa toliko bolj udoben. Ja, in upal bi si trditi, da je po mojem celo najbolj udoben v svojem segmentu, kar pa pri teh avtomobilih veliko šteje. Za konec mojega druženja s Kajem bi rad samo še poudaril, da zdaj končno razumem point teh malčkov, teh mestnih malčkov, čeprav lahko rečem, da je uporaben prav v vsaki situaciji. In vsakodnevna opravila ti zna olajšati za 100%. Tako da, mogoče pa kdaj v prihodnosti poleg enega večjega avta pride na vrsto še tak malček. Zdaj pa verjam, da bi se radi vrnili nazaj k Primožu v Ameriko, da pogledamo še kakšne zverine ima tam za pokazati. Tako da, upam, da ste uživali v tem vlogu, če še niste, subscribejte in se vidimo v naslednjem vlogu.